Nova znanja bodo učenci te podružnične šole osvajali v dveh kombiniranih, združena sta prvi in drugi ter četrti in peti razred, ter samostojnem oddelku, v katerem so tretješolci. Drugošolci, teh je 8, so tako danes medse sprejeli 4 prvošolčke. Pozdravili so jih že pred šolo, nato pa so se 3 dečki in deklica v šolski razred prvič podali kar po rdeči preprogi. Pričakovanja, kaj jim bo v šoli najbolj všeč, so sicer velika, a jih je še težko ubesediti, sploh pred kamero. Ne vem. Meni je naloga. Likovna. Tudi starš prvošolčka Jože Vraničar je svojega otroka v šolo pospremil z mešanimi občutki. Bi bilo mogoče možno z manj ukrepi otroke pustiti v šolo, ne s tako strogimi. Še pred rdečo preprogo jih je v jedilnici čakalo novo presenečenje. Predstava Kamišibaj, Darka in Brede Kočevar. Sončica, cela knjiga, oj, da ne bi se zgubila. Na naši šoli smo 3 učitelji razrednega pouka in 1 vzgojiteljica, ki poučuje v prvem razredu in ima tudi podaljšano bivanje. Poleg tega se pa tudi vozijo k nam učitelji iz matične šole, osnovne šole Loka Črnomelj, in poučujejo tuj jezik angleščino, gospodinstvo, pevski zbor. Podružnične šole, v katerih je praviloma sicer manj otrok, so pomemben del življenja kraja. Njihove prednosti pa med drugim... Da imamo manj učencev, hkrati pa se vsakemu učencu maksimalno posvečamo, se trudimo iskati močna področja in jih tudi razvijamo. Tako da smo zelo uspešni, lansko šolsko leto so učenci dosegali zelo dobre rezultate. Šola v Adlešičih ima sicer že dolgoletno tradicijo. V lanskem šolskem letu so obeležili 160-letnico, praznovanje pa zaradi razglasitve pandemije prestavili v to šolsko leto.